più fai i vini naturali? Naravna vina, v bistvu sem začel pred približno 18 leti. Sem začel delati konvencionalna vina, kot več ali manj vsi tukaj. Ker sem pa rad hodil na degustacije, na sejme, zelo veliko vina proval, sem prišel tudi do vin teh naravnih proizvajalcev in so mi nekako bila takoj všeč. Tudi kar, naprimer, ko sem imel na koncu degustaciji tega konvencionalnega vina, že bi rekel čez glavo, pa mi ni šlo, sem prišel do tega naravnega vina, mi je steklo dol in potem sem začel spraševati, zakaj tisto vino me bolj paše. Sem prišel do prepričanja, da pa če taka predelava naravna vina, da je zame to za moje telo bolj sprejemljivo. In tako sem pač začel tudi jaz prva vina pred 10 leti in tako da daj delam v tej smeri, če bolj naravno. Parlo un attimo dei vini sloveni, il territorio. Ja, slovenska vina. To so, kot je država Slovenija, zelo majhna, ampak zelo različna. Tako so tudi vina, ki so na zahodu zelo podobna, naprimer, italijanskim vinom iz Furlanije. To so bolj južni tip vina z močnejšim telesom, bolj kompleksna. Medtem, ko so bolj na severovzhodu države, na meji z Avstrijo pa z Mađarsko, bolj severni tip vin, nekako bolj aromatična, z višjo kislino. Medtem, ko so pa nekje v centralnem južnem delu, na jugovzhodu države, nekako vina bolj celinska, nekje vmes med temi dvemi tipi, severnim tipom in južnim tipom. V bistvu na majhnem področju zelo, zelo različna vina. Tu sei quarta generazione vinaiolo e parlaci di Nando. Chi è Nando? Ja, Nando to je bil v bistvu moj praoče, ki je tukaj, ker se nahajamo zdaj, ker se nahaja klet in hiša, še v času Avstro-Ogrske kupil to ozemlje in začel s predelavo grozdja in vina. Začel je tudi prav s pridelavo vina in prodajo na današnjem ozemlju Italije, naprimer Udine, Čividale, Čedat, Gorica, Goricija. To je trajalo nekje do druge svetovne vojne. Po druge svetovni vojni, zaradi pač sistema, ki je bil tukaj, ki ni dopuščal privatne iniciative, ker so se forsirale velike kleti in zadruge, se je pridelava vina nekako prekinila in se je pač pridelalo samo za dom in se je pridelovalo grozdje in prodajalo grozdje to zadružno klet. Po letu 90 pa sem jaz prevzel, ko sem končal šolanje na srednji kmetijski šoli, sem začel spet z pridelavo vina, flaširanjem in prodajo. Tako da, v bistvu sem jaz, da je četrta generacija, nekaj vmes je bilo pač malo